Društvo rojakov Plava in Gusinja Izvor je bilo prvo ustanovljeno črnogorsko društvo v Sloveniji. Povezali so se v želji, da se ohrani stik z rojstnim krajem, maternim jezikom, običaji, vrednotami in tradicijo, ter zaradi potrebe po medsebojni pomoči. Največ se jih je priselilo prav v Kranj, zato so v društvu novih prostorov zelo veseli. Te prostori nam bojo veliko pomenili, ne samo za naše društvo, ampak za medgeneracijski center. Zato smo več že v pogovorih dogovarjanja z direktorico Ljudske univerze o skupni projekti. To se pravi, jaz sem sigurno to prepričan, da prihod naših članov v tem centru sigurno bo popestrilo dogajanje, kaj je vsak dan vse več. In kakšne projekte imate v načrtu? Kaj ste se menili? Lejte, tukaj je ta prostor ponuja veliko projektov. Med ostalim je prezentacija naši naravni lepot, to se pravi sodelovanje nacionalnega parka Triglav z nacionalnim parkom Prokletije. Tukaj so določeni pogoji za prezentacijo likovni del našega akademika, spoštovanega profesora Bajrovića. Tukaj bomo ene določene delavnice imeli, kar se tiče edukacije določenih članov, populacije, ki delamo in ustvarjamo na črnogorskem jeziku in tako naprej. Trenutno v Sloveniji živi 347 družin iz Črne gore, ki se po mnenju predsednika društva dobro vključujejo v slovensko družbo. Skender Bajrovič, akademski slikar in učitelj na osnovni šoli Božidarja Jakca v Ljubljani, je vesel, da so novi prostori društva prav v zgradbi, kjer se povezuje več različnih generacij. Tukaj vidimo veliko teh povezav, vertikalnih, nasplošno strokovnih, za otroke, za odrasle. Druga smo pa kot avtori društvo Izvor, smo avtori risanega filma Od črte do risanega filma, to je evropski projekt, katerega smo realizirali. Realizirali smo tudi prevod knjige našega vrhunskega pisatelja Zevde Hočić, to se pravi Davidova zvezda, to je roman in ta roman je skoraj po vseh knjižnicah v Sloveniji. Torej se vključujete v družbo, ste zelo aktivni. Ja, naša družba je zelo tako, v bistvu nosimo elemente Črne gore, ki so zelo, zelo podobni slovenski, od narave, kulture, poezije, književnosti, umetnosti, vsega skoraj. V društvu dvakrat letno izdajo glasilo, v katerem so predstavljena knjižna dela pisateljev in pesnikov Črne gore in Slovenije v obeh jezikih. Tem pa sledijo vse pomembne objave o kulturnih, naravoslovnih in športnih dogodkih v rojstnem kraju, v Sloveniji in po svetu. Letos so še posebej ponosni na 10. obletnico samostojnosti.